Namaste, Ljubljeni in Ljubljene. En topli objem in pozdrav vsem vam, ki me sledite. Oni, ki živite predvsem svojo božansko, svojo unikatnost, da ste, kar ste. Takšni ste najboljši. Tako, danes bi rada govorila predvsem o tako močni, tako silni besedi oziroma dveh besedah. In to je jaz sem. Torej, velikokrat ste verjetno prebrali o teh dveh besedah, da karkoli se postavi izza njih, v bistvu se začne manifestirati. Vendar ni tako preprosto, ker smo v tretji dimenziji, v kateri smo, stvari potekajo mnogo bolj počasneje, kot bi recimo na nivoju četrte in pete dimenzije, ko dejansko misel, beseda postane takoj stvar, meso, kakorkoli. Torej, ampak, zakaj, na primer, beseda jaz sem ne deluje v nekaterih primerih, oziroma najpogosteje krat slišimo, da ta beseda ne deluje. Zakaj? Ja, potrebno je imeti, dragi moji, razumevanje za to. Predvsem, najprej treba razmakniti oziroma razlikovati samo stvar. Torej, jaz sem, ki sem, je pravzaprav Božje ime. Torej, ime Vsevišnjega, vse prisotnosti življenja, vse prisotnosti kozmične, omniverznične, multidimenzijske inteligence, ljubezni, modrosti, kako imenujete to, Bog, Oče, Mati, ni pomembno, to je ta jaz sem, ki je naš duhovni izvor. Ok. To ime je prejel tudi Mojzes na znameniti gori, ko se mu je pred njim prikazal goreči grm, torej trojedini plamen, ki ga je ogovoril. Ok, rekel mu je, jaz sem. Torej, potem imamo individualizirano ime od jaz sem, ki sem. Torej, vsak človek, vsak moški in vsaka ženska je sin, hči Boga. Torej, najvišji jaz, najvišje sebstvo vsakega človeka je Božja prisotnost jaz sem. Srednik med Božjo prisotnostjo jaz sem in človekovim ali nižjim zunanjim pogojenim jazom je sveti Kristusov jaz. Dobro. Bolj, ko smo mi osrediščeni v srcu, bolj postajamo, bolj smo zavedni v bistvu te enosti s Kristusom v sebi. Pravzaprav, Kristusov jaz ne smemo mešati s tistim, kar predstavlja vnebovzeti mojster Jezus Kristus. Torej, Kristusov jaz je razločevalna inteligenca, je tista naša etična, moralna inteligenca, s katero mi ločimo. To je tisti intuitivni del nas. Bolj, ko smo poglobljeni v trojedinem plamenu, bolj, ko smo v srcu, bolj, ko delamo na sebi in bolj, ko se ljubimo skozi ljubezen do Boga, do prisotnosti jaz sem, bolj se ta Kristusov jaz uteleša. Vendar je pomembno ne mešati sveti Kristusov jaz z Jezusom Kristusom. Jezus Kristus ne da je samo utelesil sveti Kristusov jaz, on je utelesil Božjo prisotnost jaz sem za časa svojega življenja na zemlji. To je ogromna razlika. Tudi sama sem se motila pri tem, vendar je to velika razlika. Prisotnost jaz sem je individualizacija vse prisotnosti Boga, torej Boga kot vsega, kar je, izvora vsega,
kar je vidno in nevidno, slično in neslično, multi- in meddimenzionalno. Torej, Božja prisotnost, jaz sem pa je individualizacija tega. Torej, ko uporablja se beseda jaz sem, se ne moremo sklicevati na tisto, kar po človeškem pojmujemo kot jaz sem. Ker potem je to delovanje iz ega, iz človekovega jaza. In tisti, ki ne znajo dobro to na občutkovni in zaznavni ravni razmejiti, kdaj se uporablja človekovo, iz človekovega jaza, jaz sem, ali iz božanskega jaza, jaz sem. Zakaj toliko ljudi smatra besedo jaz sem kot nekaj zelo egoističnega, nekaj, kar je nasprotju enosti, nekaj, kar uprizarja neko podivjano individualiziranost? Namreč, ker gledajo iz zornega kota človeškega jaza, iz te perspektive gledajo in potem mislijo, da vse, kar pomeni mi smo, da je dobro. Ko vas sprašujem, ali menite, da je vse dobro, ko izrečemo mi smo? Seveda ne. Seveda ne. Treba je ločiti, kaj je v resnici vertikalna enost od horizontalne enosti. Noben človek na zemlji ne more živeti horizontalne, resnične enosti, torej horizontalne, od človeka do človeka, od človeka do bitja in nazaj, ako nima vertikalne enosti. Vertikalna enost pogojuje horizontalno enost. Torej, ko nek praktikant, ki se povezuje preko trojdnega plamena s svojo Božjo prisotnostjo jasem, torej z najvišjim v sebi, ki je nedotakljiv, neizrekljiv, neomadeževan, ki je popolna večna modrost. Torej, ko se povezuje s tistim, ki je v njem, lahko in šele takrat zmore dojeti razliko med takrat, ko človekov jaz izgovori jaz sem, ki prihaja potem vse, kar doda iza te besede jaz sem, le gola mantra ali afirmacija. Torej, nobene koristi od tega, razen da doživite nek določen mir zaradi toliko in toliko ponovitev nekega stavka. Preprosto. Kdor je pa močno zasidran s čutenjem, videnjem, zaznavanjem v sam trojedini plamen, potem dojame bogatstvo. Ne le na mentalni ravni, temveč na občutkovni in zaznavni ravni, dojame in sprejme to jaz sem. Kot pišemo vse z veliko začetnico jaz sem. Recimo, da si želiš neko osvoboditev od česarkoli. In ako uporabiš besedo jaz sem iz človekovega jaza, lahko jih milijonkrat ponoviš en in in stavek jaz sem osvobojena, bla bla bla. Od tega in tega ravno se radi. Lahko tisočkrat, sto tisočkrat, milijonkrat to ponovite, nič ne bo od tega, razen da bodo čutili mir. Ko pa vi veste, zakaj ta beseda jaz sem stoji na prvem mestu, veste, notranje veste, potem se bo ta svoboda zagotovo zgodila. Preprosto, ko rečeš, ampak glejte, jaz sem vam nekaj povedala, kar bote lahko dojeli samo na mentalni ravni. Vi to morate notranje izkusiti, preveriti, doživeti. Ni dovolj samo slišati ali prebrati, da bi v resnici razumeli. Torej, jaz sem. Ko vi izgovorite, jaz sem svoboda, ali jaz sem svobodna, svoboden, vi morate občutiti, da takrat se sklicujete na njega
v sebi. Da bi pa to čutili, vi morate najprej osvojiti ta del enosti. Saj nekakršen del te povezanosti, če že ne enosti. Da čutite to gorečno ljubezen do Božje prisotnosti, jaz sem do Boga v vas. Da veste, občutite in se polno zavedate, da ste njegov sin, hči. Ko to doživite, potem boste vedeli, kaj je odredba ali zapoved in boste ločili med odredbo ali zapovedjo ter mantro in afirmacijo. Ogromna razlika je. Vi lahko mantrate, afirmirate ba, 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 ma, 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 ma in boste doživeli nek mir, ker vaš miselni tok bo usmerjen na 2-3 črke, besedo 2-3 in ob tolikih in tolikih ponovitvah vi doživite mir. Efekta pa ni. Manifestacijski. Torej, če bi govoril jaz, svobodna sem, svobodna sem, svobodna sem, svobodna sem, svobodna sem, lahko o milijon, kad izgovorim, bom doživela samo mir, sproščeno se bom počutila in to je to. Vendar te svobode ne bom doživela. Te svobode ne bom na ta način doživela. Torej, skozi trojedini plamen, ki so vrata k tej notranji zavesti, k temu polnemu žaru čutenja Božje prisotnosti, jaz sem, ki jaz sem. Takrat in edino takrat je človek zmožen zapovedovati, odrejati, ne mantrati in afirmirati. Ne? To je ta razlika bistvena. In ko vi rečete, jaz sem, iz tega vedenja, iz tega čutenja, vi veste, da se to ne nanaša na vas. Torej, jaz, ko rečem, jaz sem, ne mislim na Ašano Jurič. Ne mislim na to telo in ne mislim na ta um. Nič na to, kar je vidnega, kar je zunanjega, temveč tisto v meni in tisto, kar je vsakomor najsvetejše, najpopolnejše, najbolj vzvišeno. To je ta jaz sem beseda. In kako je lahko nekaj najpopolnejše, najbolj vzvišeno, sebično? Samo všečno. Zato je dobro, da človek prepozna razliko med jaz sem, ko govorimo iz človekovega jaza, ko je pogovorno, sem šla sem, sem bila tam, sem to storila, sem ono storila, sem to odgovorila, bla, bla, bla. Ali ko rečem jaz sem, ali ko zapišem jaz sem, z veliko začetnico. Ko zapišem in ko tudi jaz, ko pišem svoja besedila, me mnogi ne razumejo. Ko napišem jaz sem. Ko napišem jaz sem, torej z obema velikima začetnicama, ali celo, da so vse, da sta obe besedi vse z velikimi črkami napisane. Ne mislim na se, kot na človekov jaz. Ne mislim na se kot na to, kar je vidno. Temveč, ko rečem jaz sem ali napišem jaz sem z velikimi začetnicami ali z vsemi velikimi črkami, mislim na tisto, kar je najpopolnejše v meni, ki je neizrekljivo. In ko zapovedujem, torej odrejam, manifestiram, uporabljam ta del, ta jaz sem in ta jaz sem, sta dve najmočnejši besedi v celotnem kozmosu. Ker iz te besede je vse ustvarjeno. In to je ta beseda, ki je bila Bog, in beseda, ki je bila pri Bogu in beseda je bila Bog na začetku, to vemo. Iz svetih spisov. To je ta beseda, ta logos, ki ustvarja. Ampak treba je prepoznati razliko. Zdrava individualiziranost se sklicuje na Božjo prisotnost jaz sem.
Czy pan niekto myśli, da bo uspeł samo z mantraniem, afirmiraniem, nekega pozitivnega stavka, ki se začenja ali končuje z jasem, ne bom uspelo, zagotavljam, ne bom uspelo. Lahko dela dan in noč, dan in noč, dan in noč, dan in noč, afirmira in ne bom ratalo. Ne more ratati. Ker preprosto se sklicuje na najnižje v sebi. Na zunanjo lupino, ki ne more ustvarjati v tem smislu. Zato je zelo pomembno, da se to dvoje loči. Da se loči, jaz sem, ko se sklicujemo na najvišjega v sebi, ali ko v pogovoru govorimo, jaz sem šla, jaz sem delala, jaz sem Ašana, bla bla bla. Ogromna razlika je, ko se sklicujem na najvišjega, ne morem priti do napake. Vedno mu je vse usklajeno z voljo tega najvišjega jaza v meni. Torej, je vse kako bi rekla, podrejeno zakonu popolnosti. In ta beseda ustvarja, ta beseda manifestira. In če takrat, torej če sem v polnem čutenju Božjega jaza in skupaj z njim v enosti zapovedujem, odrejam, in če rečem, jaz sem svobodna, iz polnega zavedanja in čutenja, kaj to pomeni, potem se začnem osvobajati. Sama sem priča dogodkom iz svojega življenja, napakam, ki sem jih sama delala, ko nisem razumela. Na mentalni ravni že, ampak na resnični ravni, na notranji ravni, ko nisem razumela razlike med tema dvema. Čutenje, zavedanje, zaznavanje. Razlike med jasem in jasem je ogromna in je zelo, zelo pomembna. Ko se dojame ta razlika, potem ne rabite iti na nobene več delavnice, ne rabite nobenega terapeuta obiskovati. Začnete sami sebe očistiti, osvobajati, ozdravljati. Ne rabite nobenega, modrost sprejmete iz sebe, resnično. Takrat šele resnično lahko dojamete in zaživite, vse je v meni, vse je v nas. Torej, ljubljeni in ljubljene, to je temeljna razlika. Ko se vi sklicujete na najvišjega v sebi z besedo jaz sem, vas cel kozmos podpre. Pri udejanjanju materialnih stvari samo še tako eno majhen opomnik ali opozorilo. Ko se hočete udejanjati denar, takšne stvari, je največkrat pomembno to, da se najprej morajo osvoboditi temeljni vzorci z vzročne ravni, ki omejujejo ali pogojujejo naše obilje. Vi lahko odrejate, afirmirate, da ste bogati, jaz sem bogata, jaz sem izobilje, jaz sem tu, da živim življenje v izobilju, kakorkoli, karkoli si zamislite. Lahko to zapovedujete dan in noč, ampak, če je v vas program, ki je nasproten temu, je treba najprej program izničiti, če vi verjamete, da se treba matrati, mučiti, če ste vi prepričani. Pa ne govorim samo o mentalni ravni, predvsem je tu pomembna podzavestna raven. In če iz te ravni so prepričanja, so programi, ki so kontra tistemu, kar želite doseči, lahko že spet milijon let odrejate eno in niso zapovedi, ne bo vam uspelo. Preprosto, ker je program podzavesti močnejši od vaše zavesti. In najprej treba razgraditi program, zakaj je ta vijolični plamen toliko pomemben. Zakaj je pomembna sveta strela modrega plamena?
Ja, ljudje božji, da razgradijo se te programi, ki smo jih prejeli že iz prejšnjih življenj, utrdili, potrdili, razširili v tem življenju. Torej, ne obupajte, če ni obilja, pa se zapovedovali obilje. Najprej zapovedujte svobodo. Ali kot bi rekel znameniti Jezus Kristus, iščite Božje kraljestvo, vse ostalo vam bo nadodano. Kaj je Božje kraljestvo? Božje kraljestvo je to samospoznanje tega Božjega jaza, Božje prisotnosti jazem. In iz te Božje prisotnosti jazem, ko se vi totalno povezujete z njo, ko vi se prepustite preseči vse meje človeškega, strahov, sramov, občutkov krivde, bla, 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 je to Božje kraljestvo najdeno. Ampak zdaj ne bom preveč o tem, da ne bom odšla s teme. Torej, zelo pomembno je razgraditi programe. Torej, če jaz zapovedujem, jaz sem mir. Jaz sem mir. Tudi, ko se trudim iti iz božanskega jaza to zapovedovati, kaj se zgodi? Tisti, ki ste resnično znate zapovedovati, odrejati, tisti, ki se znate povezati s troedinim plamenom in ki ste občutili to močno ljubezen mogočne prisotnosti, jasen, potem veste, da ko zapovedujete mir, ni druge, kot da se pojavi nemir. Kaj je ta nemir? Eto, ta nemir je dokaz temu, kar sem rekla. Program v podzavesti je nemir. In ko smo mi zapovedovali, jaz sem mir, jaz sem mir, jaz sem božanski mir, je iz podzavesti najprej moral udariti ves nemir. In to je ta proces, ki ga mnogi se tako bojijo. Ki mislijo, da imamo čarobne palice in da bomo, ne vem, začarali, bla, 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 in eto, jaz sem mir. Zato pred kakršnimi koli manifestacijami bi priporočila, da vsakdo dela na osvoboditvi sebe, na preobrazbi nebožanskih prepričanj ali negativnih prepričanj, na preobrazbi ali očiščenju podzavesti, na osvoboditev od blokad. Šele potem, dragi moji, se splača manifestirati. Zakaj enim uspe prej manifestirati, drugim kasneje? Ali enim v kratkem času mnogo več kot nekaterim v daljšem času? To pa je pogojeno s temi programi. Nekdo nima vseh teh programov, kot jih imate vi, in bo mogoče celo manj časa porabil za neko odrejanje, neko kontemplacijo, manifestiranja, kakor vi. Ampak, zato je pomembno, da se osvobodite. Vijolični plamen, modri plamen oziroma sveta strela, meč modrega plamena za rezanje vezi, tam smo še posebej, solarni pleksus, ne? Torej, je res, res potrebno. Jaz sem toplo iz srca svetujem uporabo vijoličnega plamena, svete strele modrega plamena za izničenje vseh vrst negativizmov in meč modrega plamena za rezanje vezi. Ampak vse to morate početi iz tistega jasem, ki sem ga prej omenjala. Potem bo to delovalo. Drugače bo to že spet neka religija, neki bla bla bla, neka tehnika, ki je obrabljena, ki ne služi, ki je samo na neki mentalni ravni in prinaša neke mehne rezultate, tistega pravega pa ne. Res, svetovala bi, preden se lotite manifestiranja obilja, česarkoli, najprej osvobodite se. Najprej se osvobodite teh programov, potem pa lepo in veselo manifestirajte v najvišje dobro sebe, vsakogar in vsega. In ne pozabite, ko gre za osvobajanje, je treba odpuščati sebi, vsakomur in vsemu, brez odpuščanja, dejavnega odpuščanja ni nič. Ok, ljubljeni moji, želim vam, da prepoznate razliko med besedo oziroma Božjim imenom jaz sem. In ko človekov jaz govori, jaz sem šel, jaz sem delal, jaz sem bila, jaz sem delala, jaz sem govorila, bla, bla, bla. To je ogromna razlika.
ko uporabljamo božansko besedo jaz sem, se ne smemo identificirati z imenom, priimkom, telesom in človekovimi funkcijami in dejavnostmi. Takrat se sklicujemo na najvišjega. Rada vas imam, ljubim vas, zaupam in verjamem v vas. In vem, da ste vi ta jaz sem. Namaste!